Živijo, to so digitalije, mi pa smo na obisku pri enem Twitterašu, ime mu je Tom Petručeli, pozdravljen Tom, zdravo. Čau, čau. Tom nas je povabil k sebi domov, da nam pokaže eno zanimivo digitalno napravico in jaz se že režim. Povej ti, zakaj gre. Ja, gre za v bistvu revival Spektruma, 30 let. Spet ZX Spectrum. To veš, da smo pred kratkim ZX Spectrum predstavili v originalni obliki, pengovski, tudi en Twitteraš nam ga je kazal. Tokrat gre pa za... V bistvu revival oziroma za Indiegogo projekt. Za emulator. Za emulator, tako. Ja, tako. Ja. Dej, to je tole. To je to. Imenuje se ZX Spectrum Vega. In je mečken drugačen kot originalen Spektrum, takole malo oskubljena varianta. In rekel si, da gre za Kickstarter projekt. Tako, oziroma Indiegogo, ja. Indiegogo, podobna stvar kot Kickstarter. Fantje so si zadali, da zberejo 100 000 funtov, povabili so dejansko človeka, Clivea Sinclairja. Clive Sinclair, originalni človek, izumitelj ZX Spectruma je zraven. Je zraven. Dajva pokazati pravzaprav, kako stvar izgleda. To je toliko velik iPhone 6. In to je seveda gre za igralno konzolo na podlagi ZX Spectruma, ampak oskubljeno vsega, pač nima Basica, ne moreš programirati gor, ampak samo igrice, torej za tiste originalne iz 80-ih let. V bistvu, kar je zanimivo, je to, da dejansko gor je že odkupljenih dejansko s pravicami 1000 igric. Dajvaj pokazati kakšno, pravzaprav dajmo malo demonstrirati. Veš, kjer me zanima, se pravi 1000 igric starih iz 80-ih let imaš gor, 8-bitnih še ne. Zdaj pa recimo, a imaš Manic Minerja? Torej, Manic Miner je en od tistih, ki jih ni originalno gor, zaradi tega, ker se še vedno borijo za avtorske pravice, med da ga obljubljajo. Je pa štos to, da je edina stvar, torej pri vseh portih, ki so jih odmislili, micro SD kartico pa ima. Da lahko še dodaš kakšno. Tako da to je to. Moderno. No, dej, kakšno igrico, ki jo obvladaš, najbrž nisi vseh preigral, ker tega je preveč. Za laufi eno. Nightlord, recimo, to se spomnim. Točen Nightlord. Prva 3D taka. Točno, kao 3D. Jaz sem to že vse pozabil. Tole je seveda 8-bitna grafika. Mislim, da je vodoravno 256 pikslov krat 192 pikslov. O, Madonna, koliko je to malo? To je manj kot profilna slika. Pa manj kot desetina iPhona, po mojem, ne vem, vsi si predstavljam. In to je zdaj to, evo. Nightlord, ta je hudiček in 3D, točno prva 3D igrica. Spomnim se tega, to je bilo leta 84-85. Igrica je velika 48K. Vsega pomnilnika v Spektrumu je bilo vsega skupaj 48 kilobajtov rama. To se pravi, kaj Jonas tweetne, je tweet večji. Misliš, da je? Skoraj. Ali pa če hello pošleš mail, pa je. To pa gotovo. Daj pokaž malo seznam igric. Atikatak! Ja. Etikatek, točno, podstrešni napad. Tako. Dej, za laufe. To je to. No, tukaj. Dobro je. O, Madonna, kakva grafika. In to dela. Samo morate razumeti, danes, ker ste mularija razvajeni čist, tole je bilo takrat, wow, igrice, kar tresli smo se. Jetpack, ta je bila huda, dej Jetpack, lega. Dej Jetpack! Ta je bila enih prvih akcijskih, ki sem jih jaz špilil. Raketo moraš sestaviti, jasno. Točno, čak prijetje je treba, ne? Mislim, gor veš, jaz se jo sam prime. Ne, te srednji del. Aha, okej. Zdaj si na vrh še, tako, evo. Retro je in.